Dobrodošli v centru mesta Maribor. Nahajamo se na Kosarjevi ulici, kjer vam bomo pokazali današnjo priložnost, vrstno hiško. Pa si jo poglejmo. Hiša se nahaja kar v treh etažah in je vseljiva takoj. Dejstvo je, da vrednost nepremičnine še vedno določajo trije dejavniki, in sicer lokacija, lokacija, lokacija. Za več informacij in ogled nas čim prej pokličite.